smo pripravili ob posebnej priložnosti. Letos smo namreč podprli Nika Vujčiča ob njegovem obisku v Črni gori. Pa smo razmislili, lahko bi kako pesem zapeli, ki jo bo oni razumeli. Črnogorsko sicer ne znamo, ampak smo rekli pa vsaj na hrvaško, ki je kao nek univerzalen kao jezik nas bivših in tako. In to je pesem On dolazi, čudovita pesem, polna energije, upam, da vam bo všeč. On dolazi. Daj svojoj crkvi su moj.